To je tvoja slovenska doza interneta. Hara. Vse bom uredil. Hara. Klara se je tokrat potegovala za mesto glave družine v areni, a se ji je pripetilo to, da je omedlela. Klara? Klara? Daj, pokliči nekoga. Klara? Si tu? Še prej pa tole. Vam mora ena od dvobojevalk povedati nekaj zelo pomembnega. Zgodilo se je to, da je spodnja družina, torej družina Shleva, zgubila tedensko nalogo in s tem poslala svoji članici v areno. Ampak, ker kot vemo, Sara v resnici ni prava tekmovalka, ampak je novinarka, se je razpletlo sledeče. Razkrila si svojo vlogo, identiteto. Tako da se ne poteguje za glavno nagrado in sploh ni deležna dvobojev s sotekmovalci. Adio. Sara, srečno. Borisa. Všečkajte, komentirajte, delite video in se naročite na kanal.